Živja, sem Uroš Šmetar, živim na Svetju in kandidiram za člana občinskega sveta v drugi volilni enoti. V zadnjih letih nas je zdravstvena situacija oddaljila in posledično nam je zamrlo družbeno življenje. V Listinejca smo leta in jaz osebno se bomo zauzemali, da bomo v prihodnjih 4 letih gradili skupnost. Ne le v smislu infrastrukture, ampak bomo gradili tudi na vsebinah, ki bojo tej infrastrukturi in družbi dale dušo. Tako kot v preteklem mandatu se bom tudi v tem trudil, da bom povezovalni člen med društvi, med občani in občino ter med mlajšimi in starejšimi. Podpiral in sodeloval bom v projektih, ki nas bodo obogatili in povezovali. Zato 20. novembra pojdimo na volišče, uporabimo svoj glas in podprimo Listo Nejca Smoleta. Tokrat imamo številko 5.